Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, pozdravljeni v oddaji Odar, oddaji o sočasnem gledališču. Andreja Rauch-Podržavnik je koreografinja, režiserka, performerka, ustvarjalka na področju uprizoritvenih umetnosti. Svoje delo opravlja in razvija že več kot 30 let, tako v polju uprizoritvenih in raziskovalnih projektov, kot na področju poučevanja kompozicije, tehnike, improvizacije in performativnih veščin. Magistrirala je na London Contemporary Dance School na Univerzi v Kentu. Po študiju je živela in delala v Londonu in po Evropi. Po vrnitvi v Slovenijo se je osredotočila na vzpostavitev ustvarjalne in raziskovalne platforme. Poleg svojih projektov ustvarja tudi dela po naročilu za izobraževalne ustanove, gledališča in plesne ter gledališke skupine. Njena praksa na področju performativne umetnosti pogosto združuje koreografijo z glasbeno in vizualno umetnostjo in instalacijami, specifičnimi za posamezno lokacijo. Prostor uprizoritve in izvedbe projekta je zanjo odločilen soigralec in ga vključuje kot aktiven del svojega ustvarjalnega procesa. Ustvarja tako v uprizoritvenih prostorih tipa Black Box, v galeriji tipa White Cube in v različnih site-specific prostorih, kot so železniška postaja, cerkev, filmski studio. Redno sodeluje z glasbeniki, vizualnimi umetniki, oblikovalci svetlobe, performerji in redno vključuje video kot medij predstavitve in umetniškega raziskovanja. V sodelovanjih jo med drugim navdihuje tudi možnost srečevanja z različnimi generacijami ljudi, saj so med njenimi sodelavkami in sodelavci tako ljudje, ki jih je v preteklosti poučevala, kot tudi ljudje, od katerih se je sama učila. Projekti, ki jih razvija, se včasih povežejo v sklope ali serije. Nekateri projekti so rezultirali v publikacijah. Tudi pri teh deluje kot koreografinja in uporablja svoje kompozicijske veščine v sodelovanju z grafičnim oblikovalcem, fotografinjo, lektorjem. Poleg koreorežijskega dela redno poučuje plesno kompozicijo, improvizacijo, instantno kompozicijo in tehnike sodobnega plesa. Je tudi mentorica umetnicam in umetnikom iz različnih disciplin, vključno s plesom in koreografijo, likovno umetnostjo, kiparstvom, fotografijo in dramaturgijo, ter podpira njihov interdisciplinarni umetniški razvoj in raziskave. Kot gostujoča profesorica in umetnica poučuje med drugim na različnih akademijah pri nas in v tujini, več let je redno poučevala plesno kompozicijo in tehniko na Umetniški gimnaziji plesno-gledališke smeri v Ljubljani. Od leta 2009 aktivno sodeluje pri snovanju in izvedbi umetniškega programa Zavoda Federacija. Za svoje delo je Andreja Rauch-Podržavnik prejela številne nagrade in priznanja, vključno z nagrado Ksenije Hribar za koreografsko delo, ki jo je prejela 3-krat, v letih 2026, 2021 in 2015. Leta 2021 je prejela Župančičevo nagrado, nagrado Mete Vidmar kot članica kolektiva Federacija leta 2013. Med zgodnejšimi so nagrada za najboljšo izvedbo na festivalu Gibanica leta 2007, nagrada Povodni mož za najboljšo žensko izvajalko 2004 in za najboljšo žensko izvajalko po izboru Critics' Choice in Dance Europe leta 2003. Več o svojem delu bo umetnica povedala v naslednjih minutah. Vabimo vas k poslušanju. Spoštovana Andreja Rauch-Podržavnik, lepo pozdravljeni. Ja, pozdravljena, hvala. Za začetek najinega pogovora bi se jaz spomnila na en detajl iz predstave Cage Open, in sicer vaš prihod do soplesalca, ki izreče repliko "Čaj je pripravljen". Veliko je v tej predstavi akcij, ki se zdijo popolnoma nepovezane ali pa slučajne ali pa naključne, recimo, ampak pravzaprav se vse povežejo in ta vaš prihod je en izjemno duhovit in simpatičen prikaz tega spoja, torej koreografije ali pa režije ali pa predpriprave in občutka spontanosti. Se pravi, ko lepo pridete in se zapletete v to zaveso in potem po japonsko do tega čaja pridete. Od drobim do... Ja.
Ja, res je, super, zelo lepo se mi zdi, da ste to opazili, ker je tudi meni odzvanjal ta moment. Ta trenutek lahko rečemo, da je bil fiksen v tem pogledu, da se je zgodil ravno prav, perfektno, perfakto, že narejeno. Na drugi strani je bil pa moment, ki se mi je ponudil in sem ga uporabila. Točno tako. Krenila sem proti Milanu, ki je poklical čaj, je pripravljen. Se skoraj zadela ob neko poleno in na tleh ležalo, prekrito s to neko tkanino, črno na črno, se sploh nič ni videlo. Sem se zadela ob to in samo nadaljevala. Samo nadaljevala vzorec, ki si je v trenutku vzpostavil, to drobljenje. In ja, pomensko mi je bilo tako jasno, kje sem. Tam. Ali lahko iz točno te situacije pravzaprav razširiva ta pogovor na vaš modus ustvarjanja iz nekih naključij, iz nekih danih situacij, reakcija, poetična reakcija ali pa povezava, pravzaprav ali človek, da pač vzame material, ob katerega se skoraj spotakne. Ja, v eni smeri se mi zdi, da je to skoraj definicija ustvarjalnega procesa. Gre za neko prepletenost intence, se pravi nekega vnaprej zadanega plana dela in pa potem uvideti, kaj se samo ponuja. Tako na nivoju same vaje, kot tudi na nivoju same uprizoritve. Mislim, da se neka igrivost, igra, spontanost in ustvarjalnost ne sme zapreti v nobeni od faz. Je pa res, da je včasih lažje imeti odprto eno ali drug modus operandi, rečemo temu. Tako da je treba potem na tistem drugem bolj delati. Recimo v samem ustvarjalnem procesu je na začetku neko, rečemo temu, potem ko se že začne samo ustvarjanje, neko igrišče, neko odprto polje raziskave, odpiranja možnosti, ker je lažje imeti odprt, bom rekla, ta igrivi, spontani del. In potem v eni točki gre za, ne glede na to, ali je predstava improvizirana, fiksna ali na spet, kombiniran način strukturirana, gre za eno fazo potem omejevanja, izbiranja, kjer se strukturira. In se tudi zgodi, da tukaj prideš potem do neke stene, potem je pa ponavadi tisti časovni faktor, ki te pahne malo v paniko. No, in ta moment je pa ta neka spontanost zelo težka za vzdrževati, ampak ključna. In enako potem tudi, ko igraš na odru. Sploh, če igraš, bom rekla, instantno komponirano predstavo, je ta modus zelo odprt. Ampak hkrati pa tudi operiraš z nekimi splošnimi kompozicijskimi parametri. Lahko razložite ta termin instantna komponiranost malo bolje, prosim? Ja, to je izraz, kdo ga je pa uvedel? Niti ne vem, zdaj točno, mogoče celo Julian, kolega, s katerim tudi skupaj igrava zadnji 2 leti eno predstavo v kvartetu, Julian Hamilton, nisem pa popolnoma prepričana. Ampak gre za instantna kompozicija, gre za to, da v bistvu gre za improvizirano predstavo, pri kateri je večji poudarek na tem, da se sproti vzpostavlja dramaturška opna. Se pravi, neka enota, bodi si enourna predstava, pa urna predstava ali pa 10-minutni komad, ki ga igramo, instantno komponiramo v eno enoto. Ampak nekaj izhodišča ali pa neke smeri si pa začrtate ali kako? Lahko pa ne. Lahko je pa prva stvar, ki se med nami zgodi, tista, na katero se referiraš. Zato sem rekla, da vseeno so neki kompozicijski okviri, znotraj katerih igraš. Se pravi, ni vse odprto, nikakor. Seveda pa vsi potem soigralci operiramo na osnovi, pa temu sledimo ali ne, neki kompozicijski, rečemo temu, domačnosti ali pa familiarnosti. Nekaj, kar pojmujemo, kar nam je kompozicijsko blizu, kar dojemamo kot neko kompozicijsko poznanost.
Kar pa seveda je sestavljeno iz dveh, eno je individualno, drugo je pa čisto širše kulturno, saj kot neka kultura vseeno delimo neko razumevanje kompozicije, zato da lahko rečemo, to je pa res klasična struktura, to je pa zelo eksperimentalna struktura, to je pa, ne vem, neka struktura, ki spominja na neko, ne vem, vzhodnjaško estetiko. Ko to govorimo, potem nekako delimo razumevanje neko zelo generalno, široko kompozicije. Potem je pa znotraj tega tudi skozi leta prakse in izvajanja ima vsak svojo, ki jo tudi seveda z leti ves čas razvijam in nadgrajujem in ni enaka, kot je bila pred 10 ali 20 ali 30 leti. Koliko časa se vi že ukvarjate s tovrstnimi poetika, recimo bolj z improvizacijskimi tehnikami ali pa, kako bi rekla, načini dela v odnosu ali pa v nasprotju do nekih striktno koreografiranih, ritmično določenih in kodiranih, recimo, oblik? Jaz ne vidim improviziranih pa fiksiranih kot nasprotja, ker velikrat, tudi kot ste rekli, ne, natančno določenih, ritmično opredeljenih, tudi improvizirane predstave ali pa sekvence so lahko ritmično zelo določene. Gre samo za to, da se sama oblika sproti vzpostavlja, medtem ko koncept je lahko že vnaprej točno določen, ne. Zdaj, koliko določen, je pa stvar momenta. Tudi se mi zdi, da je improvizacija bila prisotna, mislim, v glasbi sploh, ves čas oziroma dolgo časa se je konec koncev tudi Bach improviziral, ne. To je za nas mogoče nek termin, ki ga pojmujemo z zelo nasprotjem, velikokrat, tudi s kolegi, ki se s tem ukvarjamo, potem slišim, da rečejo, ne, to pa ne more biti kar nekaj, saj improvizacija ni kar nekaj. In tudi ni nujno, da jo doživljam kot, tukaj sem pa svobodna. Velikokrat so kakšne fiksne sekvence, lahko tiste, v katerih se potem človek usede. Ampak to so zdaj take zelo grobe generalizacije. Jaz mislim, da tako na eni kot na drugi strani, če povzamem, da se ne preveč, bom rekla, poglabljam v to, vedno imaš v improviziranem formatu nekaj fiksnega in vedno imaš v fiksnem formatu nekaj improviziranega. Nekaj, kar ni vnaprej, upam, da je. Sicer pol res se operira z nekimi avtomatizmi, ne. Pa tudi v improviziranem formatu se lahko operira z avtomatizmi. Recimo ravno zdaj, skozi ta intenziven proces, ki sem ga izvajala v Londonu z študenti zaključnih letnikov na Labanu, z njimi sem delala njihovo zaključno predstavo, pa so imeli manj izkušenj z, bom rekla, improviziranimi formati in jih je zelo zanimalo. No, in ravno z njimi smo tudi ugotavljali, kako zelo hitro začnemo operirati z, bomo rekli, avtomatizmi. To načeloma ni nič narobe, saj avtomatizmi so za nas, za ljudi, so neke vrste preživetvenega pomena. Saj, če bi ves čas bili popolnoma ozaveščeni, kako se gibamo in kaj delamo, ne vem, mislim, da bi bilo kar naporno, no, tako blago rečeno. Tako da je v redu, da se določene stvari dogajajo povsem avtomatično, in seveda jih takoj ozavestno, čim je kaj narobe. Ne vem, si poškodujemo nogo, takoj kup enih avtomatizmov ne moramo več uporabljati, ker je treba stvari prilagoditi, na primer, ne. Ampak v tem primeru je pa delo potem ne samo na neki gibalni virtuoznosti, ampak tudi neki prisotnosti s pozornostjo. Hkrati izvajanjem in sledenjem, ne. Zaznavanjem, sledenjem, izvajanjem. In ta proces je zelo hiter in zelo intenziven. In tukaj ne vem točno, kam bi dala pojem svoboda. Prej bi dala pojem delo. Zelo skoncentrirano delo. Jaz sem opazila tudi v najini korespondenci, da se beseda delo celo na prvem mestu stavka pri vas večkrat pojavi. In mogoče bi ob tej priložnosti se kar navezala torej na eno alinejco iz najine korespondence, kot pišete, delo tudi širše, ki je potrebno, da se lahko samo ustvarjalno delo sploh zgodi.
Torej, katera je ta vaša širina, iz katere se rojevajo odrska dela ali pa studijska ali tako? To je tako pri meni, kot bom kar rekla, pri vseh ali pa večini, no, ampak mislim, da kar vseh kolegicah in kolegih, ki delajo na podoben način kot jaz. In v Sloveniji in verjetno tudi drugod. To je en velik zalogaj dela, ki je potrebno in ni videno. Nikakor je velikrat, tudi v naših primerih, je to večinoma, v veliki večini, če ne pa vsem, neplačano delo. In sama sem morala tudi ozavestiti ta zalogaj dela, zato ker sem se zalotila, da sem ga ves čas nekako odrivala v nekaj, kar naj bi se kar zgodilo, kar sploh ne bi imelo časa in prostora in neke energije, za katero je pomembno, da se mu nameni. In seveda sem imela težavo zaradi tega, ker sem ves čas bila ali izčrpana, zafrustrirana, zaostajala z nekimi roki oddaj in tako naprej. Zaradi tega, ker neke producentsko-organizacijske platforme za ustvarjalke in ustvarjalce večinoma pri nas ni, no, pa bom govorila pri nas, pa ni samo pri nas, ampak tega ni, je to delo, ki ga ustvarjalci opravljamo sami. To je ena plast tega dela. Se pravi, od tega, da pa je v bistvu tudi zelo težko zamejiti, kje se konča ustvarjalno delo in kje je neko čist, bom rekla, administrativno producentsko delo, in hkrati ni nujno, da se to dvoje loči, ker je tudi veliko ene ustvarjalnosti ali pa iznajdljivosti tudi v tem paketu dela. To je ena plast, sem noter spadajo razpisi, poročila, dogovarjanja, ogromno je dogovarjanj, to je res velik zalogaj, od dopisovanj, sestankov, nekaj, kar sem od kolegov zdaj v Londonu slišala, da oni temu rečejo v velikih primerih R&D, Research and Development. Mi to vse damo pod nek pojem sestanki. Sej ne govorim, da so vsi sestanki nek research and development, ampak velik delež dejansko je. To je ena plast tega dela, ki sem ga zdaj zelo v grobem, bom rekla, zarisala. Potem je pa v bistvu tudi nekaj, kar sem sčasoma opredelila, to je delo. Zato, ker mora vsak sam ukviriti. To pa je sprotno vzdrževanje, tako fizične pripravljenosti, to je vsakodnevno urjenje, ki ga večinoma izvajam, pač, ker nimam svojega studia dnevno doma, v naravi, v bazenu, pač neka fizična pripravljenost in pa tudi neko negovanje ustvarjalnega vira. Kakorkoli ezoterično se mogoče to že sliši, ampak ja, nujno potrebno je se umakniti, se odklopiti, biti v tišini, biti v naravi, biti na razstavi, biti na predstavi, iti brez razloga na neko večurno potovanje z vlakom, zato ker se potem nek miselni proces vzpostavi. Nekaj let lahko tudi vzdržuješ prakso tudi brez tega. Potem pa prideš do trenutka, ko ugotoviš, da nekaj manjka, da nekaj je treba. No, takrat sem to pol ozavestila, ker se mi je mogoče zgodilo bolj naključno, nenačrtovano, da sem pol ugotovila, to moram pa večkrat tudi sama vzpostaviti ali pa organizirati. Ne? In to je tudi delo. To je delo. Drugačen tip dela. Ker tudi je treba zanj pač nameniti nek čas. In pa seveda potem raziskave, poleg ustvarjalnega procesa bom rekla prostorih, ampak tukaj se lahko že pogovarjava o problemu prostora, ki je velik problem na našem področju. Če smo zdaj govorili o delu, pa mogoče bi šli kar na začetek vaše plesne poti. Zanima me, kako se je vzbudilo vaše zanimanje, kako ste potem šli v London.
Ja, začetek moje plesne, oziroma še rajši bi jo poimenovala nasploh te ustvarjalne poti, bolj naključno kot ne. Slučajno sem začela s plesom, stara sem bila 12 let, potem, ko sem morala končati z intenzivnimi treningi plavanja, ker sem imela hudo vnetje ušesa zaradi podhlajenosti. In kar naenkrat se je odprl tisti ogromen kos časa in sem delala marsikaj. Med drugim tudi slučajno pač ples na ZKO-ju v Kranju. In ta me je, še zdaj ne vem točno zakaj, ampak ja, ta me je zagrabil. To je očitno bilo nekaj, kar me zelo privlači, in tukaj sem ostala oziroma se zataknila in tukaj sem začela razvijati potem nek svoj izraz. Lahko bi rekla celo zdaj, da mi je gib še najbolj neke vrste materni jezik, mi je primarni. Kako sem šla potem v London? Takrat mi je bilo zelo jasno, da druge poti ni. Take determiniranosti ima človek redko v življenju, se mi zdi, da sploh ni vprašanja, da bi lahko neka druga alternativa obstajala. In na mojo srečo je bilo to potem možno, izvedljivo. Sicer ni bilo tako lahko, mislim lahko, ja, tudi takrat ni bilo ne interneta, ne mobitelov, Mislite, lahko priti tja, lahko biti tam? Oboje, veliko sredstev je bilo potrebno, zbrati. Imela sem srečo, da sem imela štipendijo 3 leta za šolnino, potem pa srečo, da sem bila dovolj uspešna študentka, da sem imela sofinanciranje za magistrski študij strani različnih privatnih financerjev, za katere mi je pomagala Louise Donald, ki je bila takrat zaposlena na Student Affairs, in seveda, če so bili rezultati dovolj dobri, so se oni strinjali, da so to sofinancirali. Za samo življenje te stroške pa sem pač zaslužila večinoma s študentskim delom ob študiju. Tako da tempo je bil kar zelo napet, malo spanja, veliko dela. Kaj pa študijski proces? Študijski proces je bil intenziven, odličen. Ravno zdaj, ko sem tudi ponovno vzpostavila povezavo z nekimi in so študentkami in študenti in tudi profesoricami in profesorji v času mojega študija, ko sem delala na Labanu prejšnji mesec, je ravno ena od mojih profesoric za kompozicijo rekla, to so bila zlata leta na London Contemporary Dance Schoolu, takrat, ko smo mi študirali. Popolna predanost študiju, delali smo program, ki smo ga morali, in več. Tudi veliko je bilo enega zanimanja, da si bil tudi na predavanjih, recimo, kad je bilo zanimivo, pa si se lahko ali zmenil ali pa sniknil noter, ko so bila recimo namenjena nekim ali drugim letnikom ali drugim smerem. Vi ste študirali ples ali koreografijo ali povezano ali... Dodiplomski študij je povezano ples oziroma sodobne plesne tehnike in koreografija. Potem magisterij sem pa delala iz plesnega videa. Dance for the Screen se je imenovalo. Študij te do ene mere opremi s tem, da si ti ustvarjalec plesnega videa. To je bilo leta 1999-2000. Michael Hodges in jaz sva izhajala iz plesa, se pravi, sva bila koreografa pred tem, preden sva vstopila. Se pravi, sva razumela ples koreografskega in plesnega vidika tudi v tridimenzionalnem prostoru. In potem greš v študij, ker pač video in film je pa zares fizično dvodimenzionalni in moraš ves čas vzpostavljati iluzijo te tretje dimenzije globine, kar je pri gibu samemu zelo pomembno. No, tudi sicer pri naraciji, ne. Cinematografi to zelo vejo dobro. In pa seveda tudi montaža, kar delam še zdaj. Predlani smo snemali en videospot za Bahreina, za Tineta Grgureviča, oziroma Bahrein je njegovo ustvarjalno ime.
In sem delala koreografijo, skupaj režirala s Primožem Korošcem in tudi skupaj montirala še z Lukom Karlinom, ki je bil snemalec. Sicer pa veliko tega delam tudi velikokrat za svoje trailerje, ali pa v samem procesu velikokrat uporabljam video, pa potem montažo. Ali zato, da mi je jasno, ker pač nimam možnosti v prostoru razvijati same strukture, potem posnetke izvaj zmontiram, da si predstavljam, kako bi lahko struktura stala, da sem pač preprosto hitrejša v odločitvah. Kaj pa pri posameznih poglavjih vašega opusa? Kateri so pa sprožilci? Kaj vas zintrigira recimo za določeno predstavo? Katere teme, motivi, od česa je to odvisno, verjetno tudi, od poteka naših življenj ali pa od interesa za določeno čisto, recimo, umetniško poglavje ali pa temo ali pa problem? Ja, različno. Včasih je ta, rečemo temu, vznik ideje ali pa koncepta, je včasih lahko ena slika, ena scena, včasih je lahko situacija, razpoloženje, včasih pa je to lahko, bom rekla, zgodba oziroma kos, rezina zgodbe. Ponavadi je to ta, v katerikoli obliki že se zgodi nekaj časa ždi z mano. V glavi, v neki predstavi veliko, bom rekla, sprobavam te vznike, kadar hodim, veliko hodim. Pomagam si veliko tudi z poslušanjem zelo različnih za glasbo. V velikih primerih so to delovni materiali, ki mi jih pošljajo sodelavci, skladatelji. Kristofer Benstedt ali Josip Maršič sta v bistvu v zadnjih nekaj letih najbolj pogosta sodelavca, kar se zvoka tiče. Predtem sem sodelovala tudi z drugimi. In potem v bistvu lahko rečem, da je vseeno ravno tisto delo, ki se mora zgoditi, se pravi pisanje prijav, tudi en moment, kjer sem prisiljena, treba je dati v besede, ampak je v bistvu produktivno delo v smeri izčiščevanja, kaj ta vznik je. Tako da tukaj se kljub vsemu lahko rečemo, da je tudi ustvarjalno delo, ne? Tudi pisanje prijav. Potem je pa ena doba čakanja, ker se pač mora zgoditi ves ta proces od tega, da izberem ekipo. Včasih mi je zelo jasno, koga bi rada povabila, včasih pa tega ne vem čisto točno. Prostor. Ja, zdaj, kar se pa prostora tiče, prostor je v bistvu v idealnih pogojih bi lahko imela prostor na voljo, bi imeli mi vsi prostor na voljo za čas, recimo naprimer tako, kot je bilo zdaj v Londonu. Tako je bilo 5 tednov z ekipo 4 dni na teden v studiu. To je za moje pojme kar luksus. Ravno sem razmišljala zadnjič, da je to tako, ta problem prostora, premalo možnosti prostora za večino nas, ne za vse, ampak za večino nas, je tako, kot da bi, ne vem, slikarjem zelo omejili dostop do platna, kar pomeni, da morajo svoje ideje vizualne držati v glavi, dokler ne pridejo, ali pa recimo, ne vem, glasbenikom zelo omejen dostop do inštrumenta, ki ga igrajo, ne. Kar pomeni, da morajo te neke svoje ideje zvočno, glasbene držati v glavi, dokler ne pridejo do inštrumenta, da jih lahko realizirajo, slišijo, sprobajo, tako je, preizkusijo. No in tako je tudi pri nas. Zato potem je veliko dela opravljenega, vsaj zase bom govorila, se izboljšuje situacija, vsaj zame, ker imam malo več sredstev, kot sem jih imela zadnjih, se pravi, 10 let, 8 let sem imela res minimalno sredstev, ampak še vedno je večina dela se zgodi v moji glavi. Je pa res, da človek tudi razvije izjemne veščine, ne.
dobila sem feedback za recimo konkretno predstavo Odmev neizrečenih misli, nekoga, ki je rekla, da izgleda, kot da bi vsaj 2 meseca delali v prostoru. Pa nismo. Smo kak dan manj. Tukaj moram reči, da sem zelo hvaležna za to priložnost, da smo lahko ta projekt, bom rekli, razvili in izvedli tam. Zakaj je bilo dovolj toliko, kolikor smo lahko dobili, je bilo, da sem v bistvu, kadar je bil studio prost, in to je bilo ponavadi med počitnicami poleti, kak dan sem in tja, bila v studiu sama. Jaz preprosto sem morala biti v prostoru, ždeti z njim. Pridružila se mi je tudi Katja Legin, sodelavka, kadar je imela čas, in meni se zdi, da je ta neka, rečemo, to je research and development del, bil ključen, zato da se prostor naučiš. Enako sem naredila tudi pri predstavi Guba v Kinu Šiška. Ampak scena in vse ostalo pa pride pozneje, ne? Ja. Ampak to ima tudi neke svoje dimenzije, ki se jim je spet treba prilagoditi, ne? Ja, za Odmev sem delala skice. Nisem imela končne scene, ker oboje tudi se je še razvijalo, kaj točno predmeti so. Meni je bilo jasno, da pri temu projektu želim delati z manj abstraktnimi predmeti, kot recimo pri Origamiju in Gubi. Da želim delati z kar zelo konkretnimi predmeti, za katere, ko jih vidiš, veš, zakaj jih uporabljamo v vsakdanjem življenju. In pa seveda tudi do ene mere sem sicer želela imeti tudi predmete, ki ponujajo abstraktnejšo noto. Zato da jih lahko sestavljamo kompozicijsko in razstavljamo v točno opredeljene situacije, prostore, strukture. Skoraj da vzpostavljamo neko skulpturalnost v prostoru, kot na primer škatle. Ampak vseeno je pa potrebno se naučiti prostor, kaj pomeni toliko velik predmet v tem prostoru, kaj pomeni figura, ki se premakne, kaj se zgodi v tej dinamiki, na primer takšne čist detajli. To je študija. Študija. Ja, če nimaš na voljo tega prostora velikega, pač teh pravih dimenzij uprizoritvenih, je na enem 100 kvadratnih metrov velikem prostoru težko te dimenzije pravzaprav razvijati, ne? Ja, res je. Tudi v tej situaciji sem bila takrat, je pa potem v bistvu nujno potrebno to, kar sva se na začetku pogovarjali, da je ta neka odprtost, skoraj bi rekla igrivost. Angleži imajo zelo zanimiv izraz play. Play ni samo igra, ampak play je tudi prostor, ki mora biti v nekem zglobu, v nekem sistemu ravno pravšnji, da se lahko nek mehanizem premika. To je enough of play. Če ga je preveč, bo preveč ohlapno. Stvar ne bo delovala dobro. Če je preveč zategnjeno, je tega prostora, tega playa premalo. Se ne bo premikalo. In v tej smeri se mi zdi, da je njihov izraz igre kot play zelo na mestu v tem primeru, ne. In kadar so bile te situacije, je bilo še toliko bolj pomembno, da sem bila zelo playful. Čeprav seveda je stresno, ker imaš mogoče naslednji dan ali pa čez 2 dni premiero, odpiraš vrata in ljudje prihajajo, ne. Ti pa delaš neke zelo take korenite odločitve. Ampak to so neke ekstremne situacije, no, ki so ustvarjalne, niso udobne, ampak hkrati so pa čarobne. In tukaj tudi je treba podčrtati zelo pomemben parameter sodelavk in sodelavcev, s katerimi sem recimo v zadnjih nekaj letih delala in sem zelo hvaležna in imela veliko srečo za te čudovite ljudi, ker je velik delež odpade na zaupanje. To, da imaš od ekipe, bom rekla, podporo in zaupanje, je ključnega pomena. Ali je pri tej predstavi bila trdna vsebinska, narativna struktura? Mislim, recimo jaz po ogledu sem si celo stran popisala o predstavi,
ki je za mene bila vaša interpretacija Čehova Treh sester. Super. Moj namen ni bil iti do Čehova Treh sester, ampak ko smo z Bojano in Katjo bile v prostoru, pa sem jih srečala, ja. Tudi jaz. Mislim, ker ima tudi ta hrepenenja. Ja. Lahko bi jih kar razdelili, ne? Recimo Katja je bila Maša, vi ste bili Olga, Bojana je bila Irina. Čudovito. Ja. Ja, mislim, med temi možnostmi in nemožnostmi premikov, a ne, ali so to fizični, bodi si to čustveni, spominski čas izpred, ne vem, 70 let ali pa danes, ne, potem imamo breze, plašče. Ja, zdi se mi, da v določenih delih, kar velikokrat se lahko zgodi, vsaj meni se tako dogaja, tudi ko gledam druge sodobno plesne ali pa na gibu osnovane uprizoritvena dela, je velikokrat ta neka narativnost je drugačna, kot je v predstavah, ki imajo tekst za osnovo. Kot da se pomenskost in narativnost iz tega nekega linearnega branja, ker so tudi druga branja, oziroma dojemanja, doživljanja, dogaja skoraj da kot nek sprehod, kjer se namestoma lahko zelo strinjamo z nekimi podobnostmi našega kulturnega prostora, govorim našega zahodnoevropskega, rečemo temu, ali pa obče evropskega. Ker v bistvu to nas zelo gradi. Zgodbe nas gradijo, kaj smo prebrali. Zato tudi, bom rekla, vztrajam pri svojih otrocih, da preberejo vsa obvezna čtiva. Ne samo povzetke, ampak da grejo skozi proces, zaradi tega, ker je to neka baza. Ker ti to tudi da neko trdno osnovo, iz katere potem lahko izhajaš in si v bistvu imaš kapaciteto sploh sprejemati in estetsko in vsebinsko. Se pravi, in vsebinsko in formalno, ne? Pa rečemo temu skupaj estetsko, ne? Da imaš neko estetsko doživetje, torej lahko konzumiraš umetnost. Oziroma, da sem jo mogoče malo preveč elitno postavila, sej ni to, ampak če se vrnem nazaj, ta dela v bistvu ponujajo tak sprehod. Mestoma je pa to lahko zelo individualno, ker je vpeto mogoče, da nekdo vidi na ta način, nekomu se pa poveže asociativno z nečim drugim. Potem je pa še ta kinestetični aspekt doživljanja, ki je pa mogoče včasih zasidran toliko v naše telo in glede na našo kulturo mogoče manj ozaveščen, ampak vseeno tam zelo prisoten je. Nekaj ti naredi, rečemo po domače. In to je pa tudi en aspekt, ki je mogoče, pa rečeva temu, manj linearno narativen, ampak vseeno je doživljajski. In to pri teh predstavah v bistvu gre skupaj s temi linearnimi branji, narativnimi branji, pardon. Zdaj sva povedali par besed o tej predstavi, ampak je pa zelo drugačna od recimo vaših galerijskih postavitev, kjer pa človek ne dobi ideje, reference na neko literarno delo, gledališko, ampak je ples, koreografija, neka odnosnost, skupnost teles, odnosi med telesi in prostori na drugačen način osmišljena. Mogoče bi pa še kakšen primer iz tega dela vašega opusa opisali. Ja, najbrž se referirate na predstave, kot je Guba, pa Origami, pa Posebna izdaja. V Moderni galeriji smo se srečali pred kar dolgo let. Trajanje minevanje. 10 let nazaj. Ja, pa res je 10 let. Ojoj. Ja. No, recimo, na to sem pomislila, ali pa potem, kot pač sledim vašemu opusu, gostujete v Društvu umetnikov, ali pa v galerijah v tujini. O tem. Te dva projekta v bistvu sta dokaj različna med sabo, mogoče pri Posebni izdaji, kjer gre za
večletni ciklus teh improviziranih uprizoritev, kjer je ples, glasba, tudi gledališče, tudi poezija, tudi vizualna umetnost, ampak večinoma vedno je prisoten medij plesa in glasbe. Tukaj bi jaz rekla, da je zelo potentno področje za vzpostavljanje kakšnih zelo konkretnih interpretacij v smislu narativnosti. Ampak niso linearne, se ne, bom rekla, razvijajo, ampak so bolj asociativne. Je pa definitivno zaradi tega, ker smo vsi v prostoru, tako se pravi, in glasbeniki enako delimo prostor kot performerji, bodi si, da uporabljamo v tem gib ali pa tekst ali pa kombinacijo ali pa celo predmete. Tudi z vizualnim umetnikom sem že izvajala posebno izdajo. Ja, mogoče je to manj kodirano, da bi lahko rekli, recimo kot naprimer trajanje, minevanje, in sicer tisti segment, ki smo ga izvajali v Moderni galeriji, kjer sva s Henrijem Montesom kot dva performerja in pa Josip Maršič, ki je bil na glasbi. On je bil dejansko nekako malo umaknjen iz tega nekega aktivnega prostora v auditoriju, kjer smo izvajali to uprizoritev. Vse to je ta, ne, ki jo imate v mislih, trajanje, minevanje, že 10 let nazaj, ne pa. Čeprav trajanje, minevanje v bistvu je bil en sklop, ki je trajal 3 leta, skoraj 4, potem še z nekimi podaljški. Pa tudi nisem vedela, da bo tako dolgo trajal, začel se je pa v bistvu 2016, točno 10 let nazaj, s povabilom v neke vrste rezidenco oziroma delo v sklopu festivala Platforma v Maribor, kjer sem delala skupino ustvarjalk in ustvarjalcev tam. Nekaj jih je bilo mednarodno, nekaj lokalnih tam. In je recimo prvi sklop, se pravi leta 2016, smo predstavili neko prezentacijo dela fizično v Minoritski cerkvi v sklopu festivala. En, bom rekla, zaključek oziroma en format dela se je pa realiziral v publikaciji. Tole je bila, rečemo, premiera. V rokah držim pač to knjižico Trajanje, ki je zares rokovnik. Zakaj? Zato, ker je sam proces na ta način potekal. Jaz nisem mogla vnaprej vedeti, kakšni bojo parametri, kako se bo to razvijalo, in na koncu se je izkazalo, da sem pač delala z 5 performerji in vsaka faza dela v sami cerkvi je bila z nami Nada Žgank, fotografinja, s katero res veliko sodelujem v zadnjih 10, 15, 20 skoraj da letih. In seveda se je nabralo kup lepega materiala, veliko dela pa ni bilo mogoče izvesti, no, in tukaj smo spet pri iznajdljivosti, ko ni prostora, pa smo delali nadaljavo. Kar pomeni, da je delal vsak po navodilih tam, kjer je bil, del tega dela je bil pa zapis. Kar pomeni, da sem dobila velikega materiala skozi lok večjih mesecev, se pravi od aprila do septembra. Zapisov, ki sem jih potem izbrala in uredila in so del te publikacije. In pa izbor fotografij. Super zanimivo. Oblika sodobno plesne uprizoritve na tak način. Ja. V knjigi Skupnost emancipiranih misli in teles, metodologije beleženja slovenskih avtoric sodobnega plesa, drugi del, je tudi prispevek, ki ste ga pravzaprav oblikovali po pogovoru s Pijo Brezavšček. Ti pogovori so bili v klubu Pritličje, če se prav spomnim. In tam je en citat, ki se mi je zdel zelo zanimiv in vas tudi prosim, če ga lahko malo pojasnite. Piše: rada ima vsebine in teme, ki ne narekujejo, kako glasna mora biti. To rada določa sama. Zanimivo se ji zdi govoriti o temah, ki niso vnaprej označene kot bučne. Kaj to pomeni? Veliko je enih tem, ki niso na prvi pogled kričeče, pa vendar so konstitutivne, oziroma mislim, da je treba o njih, imam potrebo o njih govoriti.
In mislim, da je prav tako, da nekateri posegajo po, bom rekla, nekih že vnaprej zelo začinjenih temah in nekateri posegamo po mogoče manj začinjenih temah. Hvala Bogu, da je tako. Katere pa bi bile te teme, recimo? Pojmovanje časa, odraščanje, relacije. Velikokrat se ubadam z, pač bom rekla, zelo vsakdanjimi, skoraj da banalnimi temami. Ko se poglobim vanje, nobena od njih ni banalna. Zares. In pa dojemanje prostora. Meni se zdi, da je sicer tudi prostor, v katerem ves čas smo. Ves čas smo v prostorih, pa smo zelo, bom rekla, lahko neozaveščeni o njih. No, meni je sicer v samem ustvarjalnem procesu prostor zelo odločilen soigralec. In zelo narekuje tudi to, kar sva prej govorili, ne, vsebine, zakaj, odmev, takšen. Ja, mislim, v filmskem studiu si sej kriči, ne, sej, če si noter, pa ga potem nekako začneš čutiti, začneš razumeti in vsebinsko in čisto arhitekturno, kaj ponuja. In mislim, da je tudi to en aspekt, ki ga razvijam, ki ga razumem drugače in skozi ta prostor potem tudi telo. Spoštovana Andreja Rauch Podržavnik, hvala lepa za pogovor. Ja, hvala lepa tudi vam. Spoštovani poslušalci in poslušalke, to je bil Oder, oddaja o sočasnem gledališču. V njej pogovor z Andrejo Rauch Podržavnik, koreografinjo, režiserko, performerko in ustvarjalko na področju uprizoritvenih umetnosti. Pred slabim mesecem dni je prejela že 3. nagrado Ksenije Hribar za koreografsko delo. Pogovor je posnela Klara Otorepec, oddajo je zvočno uredil Franci Moder, pripravila in uredila sem jo Petra Tanko. Za ponovno poslušanje je na voljo na naših spletnih straneh in v aplikacijah za podcaste. Zahvaljujemo se vam za pozornost in vam želimo lep dan še naprej.